Ah, še navaden dan preživetja, dež pada, se pravi se zombije v nebo hrtoki in jih nam vidu, če me lovijo. Lep pozdrav, moje ime je Nikvoga, dobrodošli v novo epizodo Zompirsr ali nekaj tazga igrca. Preživetje pred zombijem na mojem vlakcu, tam je pa mesto, ki gori. Ampak jaz bom uspel, jaz edin sam bom civilizacijo obnovil, sam sabo bom civilizacijo obnovil. Aj, upam, da vam bila všeč ta epizoda, če vam bo, pritisnite like, bo naročite se prosim, hvala lepa, se jednom super ste. Zdaj gremo pa delat, prva stvar, treba malo pit pa malo jes, eno vodo, mater, nijem veliko vode, še eno energijsko, to je pa to, čim prej moram v mesto, pa malo hrane rabim, kom, okej. Okay. Fižov. Žejo ti da fižov, jo? Kaj pa tuna? Tuna pa sam hrano, okej. Okay. Pa daj mi eno tuno, to je to zaenkrat, ne rabim preveč jest. Moram svoj metabolizem ustaviti. Tukaj imam moje delovno mizo. Kaj lahko izgradim? Kladiv, šraufen, lupata, imamo workbench. To je pa nice wooden, Dejmo najprej to delovno polico narez, po moje postopoma. Ne vem, se imam dosti stavin za vse, tako da ni problema. Po mam pa dej mi še en kladiv navaden. To zih rabam, čak se gradim. Moram pogledati, da nam je s mesta dejansko falil, samo malo. A jaz se grem ful počasa, ne? Jaz grem po moje glih tako hitro, da me zombi glih na morje ulovi, do mesta bom pa... Jaz se ne vem, kdaj mesta, ali pa to zdi, da v cajta traja. Okej, dejte grem... Kva? A sem jaz kaj... Ne, nič nisem slišal. Okej, klej, ful ni tako varno. Ne! Kakor sem rekel, klej, tako ful ni varno, da dol padeš. Okej, dejte naredi, da dam to na tla. Kako to uporabim? Trojka, wow, to je pa kar velika stvar, daj dam klej nekje ob, po strani. Ok, gradim, ne, a jo moram touched? Daj mi kladiv. Dejansko treba malo delati, kaj postavaš to stvar, že je malo bolj realna ta igrca. Dejmo našo parcelco urediti, daj loži kaj sadim ali pa kaj, jaz bi drevo imel klej gor, pa rib je tank. Wow, loklok naredim, les, ja! Yes, Legolas pred zombijem, to je pa tako najboljše orožje pred zombijem. Tihi morilec, ne slišijo te, kaj ustrelaš? Pa tako, ja, to je to. Puščice, kva kovino? A ja, valjda, da rabijo kovino, na konc imaš kovino. Jaz nijem veliko kovine, to moram paziti. Čaka, to eno pa po eno naredijo, a ne 12, hudo. A če še enkrat to pritisnem, jih bom imel še 12. Raj imam malo več puščic, to bom zih ful rabil, a ne? Ja, okej, veliko puščic. Čak, jaz sem tako ful bog, jaz rabim hrano. Painkiller je, aj dej. Kako imam jaz sam 50% življenja, sem se tepil, ne? Sem že pozabil, kva sem delal v prejšnji epizodi, pa zgodil se je pred pol ure. Sam tako pauzo za glasilke sem imel, čak, gremo on. Skoč hoče malo gleda, da nam kakšnega mesta ali pa kaj falil. Do! Zdaj pa na zombije počakamo, da se testiram. Ne smem, moram biti vrčljiv s puščicam, to je zelo težko. Zelo draga roba. Kva imamo kaj, klej? Posla. Jaz bi posla rabil, kaj bi raven spanc. Škat? Posla! Bunk bed, kva, za več ljudi. Ne rabim več ljudi. Naredi mi posteljco, mater, to pa zelo udobno zgleda. Dobro, da imam znanje za vse to. Mislimo, jaz, če bi bil takole v preživetju, ne vem, če bi kaj velik preživel, ker ne znam velik stvari narediti. Obi, znam, ampak ne preveč uporabnih stvari. Jaz znam sam neuporabne stvari delati. Kaj s solarnimi celicam bi lahko napelil, to je pa to, ostalo bi se pa sam tebo pro zombi. Ne spati na primikajoče sem vlaku, lažeš. Koliko imam pa spanca? 51, to pomeni, da kar rabim spanc počasa, ne? Sam jaz se tako ful ne počutam varno, da bom kle le spal, sred gozda, kle so zih zombi. Ampak dober, dej da ustavimo pol. Luči ugasen, pa motor ugasen, pa dej bremzo za vsak slučaj. A moram dati tudi gas na nula, a treba dati gas na manj, ne vem, kaj končaš vlak, ne vem, ne spoznam se na vlake. Dej grem jaz pol spat, a ne, ja, z orožjem, s kladivom. Za koliko cajta gremo spat? 4 ure, koliko kaj to naredi? No, če mi za preveč spat, a ne? Ja, a budilko imam, to je pa zelo glasno. Spanc je na 90, pa čist je tma. Dej da grem še za 4 ure spat, pa pa už je s hrano problem, ne smem preveč spat, ker pa je hudič, ne, jaz moram ja. Wow. Wow, še bolj temno je vse skup, super. Dej mi še za 4 ure. Sam jaz nijem vode skor, neč, tako da ne vem kva delam. Vlak bo mogel iti zelo hiter. Kap... Ja, to už izgleda malo bolj jasno. Dej ga, da grem še za 3 ure, pa to je to. Da, ja, za preveč sem spal, mater, zdaj pa že sonce visoko nad oblaki. Jaz rabim energijsko pijačo, pa eno tuno.
To je. Ja. A si našel čokoladco, lej? Nimi še na čokoladco. Njam, njam, malo pa zaposled kad. Kvalo še kaj naredim, kva je to? Modificiran bejzbol, vo hudo. Električna pečica. Ja, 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 daj pridan jaz vse to gradim, gremo v novo mesto po velik materijala. Daj bom en tale modificiran bejzbol ki naredil, da bom res zombijo glavo preluknu, stari, na špiku ga bom. Piercing mu bom direkt na glavo naredil, na čel, to je modern. Tigri, sem, tale, ta prv, ta meč bi pa kar stran najraš vrgil, ki zgleda ko ful neuporaben je tak. A jaz to lahko vržem? A kakšen gum, da jaz to vržem? Ne, ni. Ne, nič ni. Okej, okay, poslal imamo to. A imam jaz kakšno skladišče, kle, ki bi šel rad prazen v mesto? Uja. Ne, kako dam pa noter? Ja, aja, okej, okay, sem mislil, da mi bo avtomatsko dal gor. Kako pa... A to lahko enega... Ne jest, ne jest, nek jest. Zdaj mi bo pa žejo dal, to pa no dober. Kva? Ne, dejansko mi je povečal žejo, to pa čuden. Dej vse te stvari noter, kako lev, shift pa desen. A, okej, okay, ratel mi je, puščice pa rabimo, to je ostalo pa cool, okej. Okay. Gremo zdaj gas, mi reverse, for, ja, to, forward. Motor pržgemo, bremzo izključimo, pa damo gasa. Z, X, Q, pardon. Kar do konca, stari. Ar je mjesto, ta, ja, v ta prava smer grem, ja. Zdaj se pa že mudi, koliko imam goriva? Na tone litrov še. A nisem jaz ene kante drgač. Kje pa una kanta? Mislim, da sem eno kanto z bencinom v prejšnji epizodi najdu sam. Ne vem. Gasa! Wow, to pa kar piče. To pa prav nov dober, ker ne vem, kdaj sem ustaviti mogel. Kje pa hitrost? A ja, KMH, lej gremo, lej to 65 skor. Jo, piči, piči ta, kaj je to? A smo v gorovje pršel, ali koga? A tako zgleda malo drugačej. Lej skale. Ja, grem stav, da zdaj bo ena vasica ali pa neki, nekje en mest, mini mest. So mal kao stavil? Pa lovil? Gremo. Gasa. Gasa, piči miško. Kaj dober, do razgled je fajn. Stari, pa kdo vse te terance postavil, me najprej to upovej. Zdaj jaz se tako ful ne bi tako varno počutil na lokomotivi v preživetju, zato ker če bi kaj crknal, jaz definitivno ne bi znal popraviti, ker... Model, to je lokomotiva, kdo zna to popraviti? Jaz se ne spoznam tok na motorje. Jaz znam gum pržgat, da dela in to je to. Jaz res ne vem, kam bi šel za preživetje. Jaz bi po mojej probu najdati enih par pametnih ljudi, da smo skupina, pa se bomo skup odločili, jaz bom pa mišica. Kaj mišica? Jaz bom pa bežil, jaz bom kričal, če zombi pride, jaz bom alarm. O, mesto! A grimo kaj dol? Mislim, zavit itak ne morem, ker to lokomotiva, ne. Dobro, da ni preveč velikih zombijev, kaj na tračanci gor, da bo ustavil tole lokomotiva. Pa se nič ne ustav tega. Ga, a moram jaz kaj upočasniti, da no mi steru ali pa kaj, dej da... Jaz je skoraj manj, dej mi manj hitrost. 62, to bo dobra hitrost. Kak tam zavijam pa, me zanima. A bo sunal ali ne bo? Oj, to piramide, lej? To so ka pa, tole so pa Egipčani postavili, ja, ja. Kjeri kamni, ne bo to kaj padel name, tako ful ni varna pot kaj preveč. Kdo pa vzdržuje vse te terance, da kar skozi delajo? A ni treba to čistati pa to sprot? Se ne spoznam. Wow, čez most, očitno je vsem, ko grem hitar po moje. Reka, kakšna riba nota pa kaj sran hrano. Za kakšne divje živali? Kakšen jelen? Kakšna srna? Mal v jago? Mal lovit, a ne? No pečenko mi jo ali pa kaj? Eno svinco? Ča kje un mest? Kje sem jaz? Mest? A je tam na desni že mest? A je še naprej? Dej da dam jaz gas, ko gaj zdaj to, dej gremo. Gas, a, koliko je bencina troš? U mater, smo že na 109, le, ne 120 litrov smo že porabili. A ne, ni še mesta, jomo pa kar šlino. Ogasni motor, vrčuj, a bejš. Kaj vasica je kle? Ja, ja, tako je, gremo na vas, čak, gasa, manj gasa. Zeng dol. Lej, tam je že naš izhod, moram iti zelo počas. Ah, hudo, mejhna ribičija, ribiško mesto. Umirjeno, nič dogodkov, potem pa zombi pridejo, ne, pa vsazga spremenijo. Bi tamle bi mogel biti varen. Una hiška tamle, sred reke, mater, če malo vode naraste, zdi konj s tabo. Zakva ta igraca tako na trenutke prav zng pa šteka. Ampak dobar, sej zaprežveta, ne. Vredna. Čak, daj moram jaz to ustaviti. Grem kar malo naprej, da vam lahko izjedu zad pršu iz kle, ne. Ja. Z, off, zdaj gremo off, počas se ustavljamo. Grej. Še malo, damo... Je? Yeah. Ok, to bo v redu, pa da ugasnem, tako. Vse cool, zdaj pa gremo. Mater, lej zombije. Mater, ker povsod so stari, vse me ne vidijo, a ne, jaz sem predelat za vas. Ne šteki igrca, res, prosim, res, to bilo ful dar.
A? Kva to je to hiša pa miza? To je vse kar imaš. To sam iskao, jep. Hrana, hrana, voda, jes, daj mi vodo. En žluk. To orožje treba sprobat, čak, jeste ga zombi. Dan, zih bo kakšen klej prš. Kva je to, a je to okej? Okay? Ne, ne. Joja, a te lahko glavo šicnam, daj mi. A r moram partisan da nova puščica dobim. Legolas, direkt u oči, brutalno. Sam dve metke, sam dve puštice. A jes to lahko nazaj uznamem? Okej, dejansko puštice nazaj dobim. To je dobro, racionalno. Zato so puštice bolj od metkov, ne? Jaš metki, to je enkratna uporaba, puštice pa ne. Zakaj ne moram skakat, to mi je čudno. Okej, raziskovanje mesta, kje ste? Kje ste fižavčki? Aj, kaj je odzadi? Ne, nič. A jaz moram ves ta les pa to vse poberat, to jih rabam, da gradim na mojem tovornaku. Kaj je to? Motor? Kaj je to motor? Električni del. Ja, sem mislil, da je motor. Da, vse, električni del, motor, tam. E, mene ful zanima, koliko močen je ta moj kladiv. Mislim, baseball key. Opala. Ja, na me 4 udarce je 3. Wow. Vsi ti žebli sem mislil, bo malo več poškodbe. Ampak, dober, ne smeš biti zbirčan. Važno, da je boljš. A ja, saj res, ta tudi lok se unič z uporabo. Ujoj, moram pazat. Moram glavo cilat. Jep, glavo treba cilat. Daj mi metke nazaj. Daj mi nazaj moje puštice. To je moje. Kva? Aj kle. Ne. Na občasno od puščica lahko zgubiš, ker sem jaz glihkar eno. Pismo, tam je pa cel kompleks hiš, mater. Kar oborožitev. Dan. Mejhna koča. Taka lušna, udobna koča. Voda. Yes. Rabim H2O, veliko H2O-ja. Igrica, ne štekaj. To je ta igrica po moje, ki bo 10 let trajal, da se bo zboljšala. Živja. Sem falo. Poglej me. Oj, v direktu vrat, kako ti živiš? Dobar, da te slišam. Opala. Niste najbolj pametni, ja? Glasni, eni frdamani. Oj, direkto usta. Kje je ona ta druga puštica? Moram reciklirat. A sem jo zgubil. Zgubil sem jo. Kaklele se zih ne vidi noter. Aj, ena puštica manj, kaj čmo. Živjo. Kolik vas je? Kva sem pa jaz zdaj to ustrelil? In se je uničila puštica, valjda. A se je spet uničilo? Koliko ste puštice? Dobar, se neko šta... Jaz ne znam strelat. Panika, sorry, jaz to pa zombi, pa pa pridejo pa panika. Jaz zato ne bi bil dober v preživetju, kaj bi panika dobil, pa ne bi vedel, kaj narediti. Ali bi pa glih panika naredila, da bi jaz lahko preživel. Živja! Kaj, ograje naredi, da me ne vidiš, a kaj, model? Tukaj sem. A je kar naokol gre. Ni glih pameta, ne? Kabum. A te, zakaj se te puščice skos uničujejo? Ti si pa velik fant, ti si pa velik jedu. Kukos kej? A kar grem direkt na njega, ja jolo, a ne, se niso mačni, ne moreš, kaj vaš ti proti meni, pa id sem. Direkt v glavo, malo viši, to pa ni bilo glih v glavo, to je bilo v roko. Oj. Model, kolik McDonald'sa si jedu, to mi povej. In v višino rastu, v širino in višino. Tvoj podbradek je 3 gume. V matru. No, če bi ga v glavo zadev, bilo to dobro. Je pa dobro, da lahko hodam pa strelam z lokom, tako v easy. Rojen lokostrelc. Ali je rabijo 10 let se učiti, da so dobri? Jaz v sekundi. Predvidevam, da ful boliče ti mene užgeš. Oj, falit pa res ni dober. Model, jaz sem dovate že tako 6 puščic. Crkan. No, če bi glavo zadev, bilo res dober. Levo lapu sem se. Ta zvok je bil to. Če, kva je živ na gumb? A ni en? Kva je to? Stari, ta igrce ti ful ne pove, kva je kej. Moraš kljele skozi gledat. Level up. Nekaj sem pritisnil. Dej mi več... Življenja. 110 man zdaj življenja. Daj mi puščice, lej to, no. Tudi ne zgledaš, kaj preč dobar model. Veš kaj, malo treba kakšne kreme za obraz pa to uporabljati. Boš prez bolj zgledu. Lej to, sam še 12 puščic ima, imam 13. Hudo. Hitar tole nucam. Jaz ne vem, a naj te vse postrelam, a naj se sam pač brigam zase, ker to je tako ful velik dela. Ne. Ne, ta hi... Model je šel čez drevo. Golfa. Yes! Okej, saj za eno stvar so dobre puščice, mislim, za velik stvari so dobre.
Sploh za te velike sovražnike, pa te hitre. Ajde, grem jaz po vrsti v hiše, tega je tako velik. Da bo pa noč, koliko je že ura? Se vsen, ko bo tema, je noč. Takrat je noč, okej, okay, gremo. Nekdo sledi? Ne, okej. Okay. Hiša, hiša. Dan, do doma, Jehove priče, to... Bo... Na! Haja! Oj, oj. Opa, falil sem. Opala! Parkour! O, sti vidu kva se mu umikam. E, tam zun je, lega, tamle je. O, sam dere se vre... Dej da jaz vrata raj zaprem. To je bolj ideja, po moj. Sej so glasni, ampak so tudi tihi v benem. Ja, kaj ni imate velik, ne, večina prazno pa to. Kaj dobrega ploh skuhal. Ne, ne. Dan kupalenca, lepo, fino, založije dolam, ben ne vid, kako lulam, vse fajn. Še kaj kle, mogoče? Marce tele, ja, tole. Kva je? Kva je? Čak, bom kar lok pripravil. Čak, ti bom kar vrata odprl, je prav, na, pet not. Kje si? Haja! Zelo počasne misli so teli zombi, to mi je všeč. Ne, ker prazna bajta, ni tako velik stvari not, ne. Mater, ful hitro se uniči ta lok, le je že na polovic moči, pa sem jih dor, se sem jih veliko bol, ampak ne spet, kaj. Ne, ne, shit. Kako jaz tega vedno falim? Zaradi kašteka. Že... Daj, daj pecam. A ja, nijem več stamine sploh. Opala. Nijem energije, stari, da ga tepam sploh. Do, crkan. Sovražim ga. Dej mi energijsko pijačo. Zakaj energijsko pijačo? Zakaj to delam? Dej mi eno vodo, hrano, ne vem kaj. Zakaj sem energijsko pijačo zdaj uporabil? To bi mogel preden sem se začel s tem tepst. Ha? Živujem. Ne bojim se te. A je to mini zombi? Ne, sam... A ne, ta je! Ja, ta je manjši, ampak je ta... Ja, ok, v redu. Ej, nehi. Roko si zgubil, ne moreš me tepst več. Ti si še živ, ja? Ha, punk! Ku! Sem mislil, da bo dost, da ga sam enkrat užgem, ne? Ker močni faloti, dan. Ojoj, kje se skrivate? Kje spit? Na. Jutro! Dobra budilka, a? Ojoj. Ojoj, kaj jaz delam? Kaj, a imam jaz kaj življenja? Nič nijem, mislim, jaz trebam življenje najdet. Brez glave si. Ojoj. Jaz se ne umikam, jaz se jim nastavljam udarcom. Aj, še kdo kle mogoče? Ja, prvo pomoč, daj mi to. 100 življenja, ne, toliko pa ne rabim, to je pa preveč. Edin... A sam 10 vzam. Ne, daj mi kar 100 na polno, pa kar. Hočem v življenje. Teh 1 kilo prvo pomoč tehta. Ja, kva pa je noter tazga? Kamni. Sami metki, stari, jaz bi pištolo. Kako lahko pem, a lahko zgradim pištolo. Čips sem glih kar dobo, čips imamo. Hrana, yes. Kaj kar dobro založen, ne tako slabo. Dnar! Pa še dnar nimam bene vrednosti, kle, kakor jaz vem. Dan, kva je to kupa? Ojo, prvo tako mislim, da je enkle noter. Skle! Kva sem se ga ustrašil, prvo mislil sem, da je kupalanc je bil pa na sprotni sobi, hudičen. V garaži je bil, v garaži. To, metki. Kaj sem toliko vesel na metke, če nimam pištole? Kaj mi bojo metki, jih bom metu v njih? Kaj to? Ven? Ne, ne grem. Aj še kaj kle? Aj to. Kva je ti kle na moji verandi? Dol iz moje zelenice. Opala. Nijem toliko energije, stari. Nasleden level mora i tu energijo. Moj človek je kar zmatran skos. Opala. Tam zgleda, da je nekaj ful vredenga noter, kaj je taka bolj zavarovana ustanova. Kako model? Jaz sem ninja, ne moreš me dotakniti se. Tako ful nočem puščico porabiti, kaj bom zih rabil za kaj večga. Kakšno večjo žval. Juja. Tong! Ojoj! Sramota družini. Jaz, kaj ne znam igrati. Ne znam strelati. Dan? Ukle, vas je pa malo več. Ej! To pa ni fair. Udarce šel kar čez njega. Ja, valda. Če sem se umaknul. Ojoj, klik je pa malo več model. Vrede, po vrst. Tu, level up to. Headshot. Nekaj imaš v glav. Šenga. Pa te ni več.
Kam, čas, pol petih, dobro, ni še, kaj sem jaz, kaj je živna tipka, tole, ja, level up stamina, prosim, energijo rabim. Wow, wow, orang šteka igrca, orang. Kaj tma, moramo biti na ladji gor, mislim, na tovornaku, na vlaku, na tovornaku, ja, tam. Ponoč, ne smemo biti zuni. Kaj pa ti? Malo skačeš po postelci, ako ga. Wow! Kako jaz to vedno falim? Taktika ni uspela. Meni je vrata v amuniču, sem dan. Trgovina je to! Kaj? Kaj? Ja, me ni videl, je imel puščica v očeh. V očkah noter, aj kleki. Aj kleki denarja. Ne denarja. Neč. Čak, le so tu sestavine dejansko. Pa tejto, krompir. Krompir sem, a to lahko posadim zih. Čips, ja daj mi čips, jaz bi fora čips. Malo sledku sneda. Moram jaz tako vse? Imam jaz kaj življenja? Daj mi, ja daj ta povoj mi daj. A jaz tako moram vse pregledat? Jaz moram iti tak nazaj, kaj že tma pismo. Čak, kaj že tra... živjo. Čak, v kjero smer gre? Jaz sem se že zgubil, kako mi to rata. Tračance so tam, pardon. A sem jaz v nasprotno smer? Jep, v nasprotno smer sem šel. Živjo, dijo. Tema bo, moram iti. Ne vem, kako je po noč, prvič bo tma v te igrci, jaz hočem iti navarno. Moj vlak gre naprej, več, zih je velik še mest, da lahko naokol pelam. Zih se samo krog vrtimo, bom imel še cajdarim iskat stvari v te igrci. V te vasi, mislim, na igrci. Živjo, ne vidiš me, glup si, počasen si. A je ta un ta hit, ne, ni, ta ni ta hiter, ne. Sam ta hiter ne moram merkat, oni so hitri. Lega! To hitar je tam. Ne, če sem ful delat stran, me ne more ujet. Sej te v mostrelu, ne skrb, sej te v mostrelu, ti sem prid bliži. Ali pa če jaz pobegnem prej, to bilo tudi bolj. Meč v roke pa pobegnem, kaj temno! Ne dol padat, hudič, kje sem? Olej ga temle, ne, druga smer, par, sorry, panika, veš, to je pa par men problem. Panika, pejt, kje sem? Jaz ne vidim, veš, to je problem, že zdaj nač ne vidim. Motor peva, gas, Q. Q, gas, sam gas pa luč pržgi. Luč je pržgana, okej, gremo. Ha? Dejansko nač ne vidim, a jaz lahko naredim, a imamo mi kakšne električne dele, ali pa kaj, jaz... A ja, čak, jaz imam bremze še pržgane, opala, sorry, skor sem ti uničil tovrna vlak. Dobar je, pobegnal smo, vidim pa... Totalno ma nič. Nad sem jaz malo naprej odpelil pa spat, ampak to je to za današnjo epizodo, upam, da vam bi video všeč. Pritisnite like, naročite se, lep dan že naprej, se vidimo drugič, aj čau.